Dobro jutro, dober dan, spoštovani sledilci kanala Greg Skort. Ja, zdaj smo pa res že blizu. Zdaj smo pa že v tednu, ko se začnejo kvalifikacije za olimpijske igre, to, kar smo v bistvu čakali ves ta čas. Zato, zakaj se ves ta čas pripravljajo naši izbrani reprezentanti. In v bistvu od včeraj, poznega večera, je že jasno, kdo bo zastopal Slovenijo v teh kvalifikacijah, torej znana je končna dvanajsterica. Trener Sekulić, se pravi selektor in njegov strokovni štab so imeli še zadnjo nehvaležno nalogo in se zahvalili dvema udeležencema priprav, se pravi seznam se je iz zadnjih 14 skrčil na 12, še pred odhodom v Litvo je odpadel Jan Kosi. Tako da sedaj v bistvu nadaljuje 12-terica, dva pa žal gresta na tribuno, odkoder bosta lahko spodbujala košarkarje. Dokaj nehvaležna naloga, ampak pravila so pravila, zelo jasna in tako to je. Zadeva je takšna, stoji takole, gre pa nekako tako po vrsti. Zadnja dva, ki sta odpadla, sta Matic Rebec in pa Miha Lapornik. V bistvu zelo pričakovana odločitev. Matic Rebec je enostavno imel zelo močno konkurenco na položaju organizatorja igre, seveda prednjači Luka Dončić, njegova prva menjava bo po vsej verjetnosti Aleksej Nikolić, tukaj je pa potem še Luka Rupnik, ki je imel roko na srce boljšo sezono od Matica, tudi kvalitetnejše tekme, tekmovanje za sabo, tako da mislim, da to ni neko preveliko presenečenje, medtem ko Miha Lapornik na svojem položaju premore Jako Blažiča, Klemna Prepeliča in mislim, da je tu enostavno izpadel v tem primeru realno slabši oziroma najslabši izmed teh treh. Čeprav je Lapornik oddelal, kolikor smo lahko videli, predvsem na tekmi s Hrvaško, povsem korektno, mislim, da je del praktično vse, kar je vrgal, ampak načeloma verjetno to ni bilo dovolj, kar je potem tudi bilo jasno na treningih, kakorkoli verjamem, da je odločitev strokovnega štaba pravilna. Če se ozremo še malo naprej, že jutri začne Litva s svojim prvim srečanjem. Tako, že jutri se v bistvu začne za Litvo zares, ob 6:30 večer igrajo proti Venezueli. Mislim, da nekih ah in oh težav tukaj ne bo, ni predvideno. Igra se tudi tekma med Poljsko in Angolo, v tem primeru v naši skupini. Tako da ja, naši pa, tako kot smo dejali, v sredo ob 15:30 proti Angoli, tekmecu, ki je v bistvu dokaj velika neznanka, nisem niti zasledil, če so igrali kaj prijateljskih tekem, kakšen je bil rezultat, če ste vi komot, zapišete v komentar, zelo, zelo dobrodošlo. Vemo, da gre za reprezentanco, ki je nek stalni udeleženec velikih tekmovanj, ampak bolj zaradi tega, ker je konkurenca tam nekoliko slabša in več kot udeleženci ponavadi niso bolj statisti, no. Vsekakor se je potrebno fokusirati na naslednjo reprezentanco, Poljsko, seveda korak za korakom, ampak Poljska bo že malo bolj resen test. Mislim, da bo to ena izmed vendarle težjih tekem. Zakaj? Zato, ker enostavno vložek je ogromen, potrebno je dobiti in takšne tekme je ponavadi najteže igrati, ko že mogoče naprej upišeš zmago, predvsem javnost pričakuje popolnoma isti scenarij, se pravi samo zmago in čisto nič drugega ne pride v poštev, tako da zna biti to nekoliko težko, ampak verjamem, da so naši fantje dovolj izkušeni in da jim takšna zadeva ne bi smela oziroma ne bo predstavljala večjih težav. Tako da ja, če se še na hitro sprehodimo čez seznam reprezentantov, ki so torej prišli v poštev. Na mestu organizatorja igre, tako kot sem dejal, Luka Dončić, Aleksej Nikolić in pa Luka Rupnik. Verjamem, da bo Luka odigral tukaj morda celo 35 minut na pomembnejših tekmah.
pa Aleksej Nikolič vsaj ene 15 minut, mogoče niti ne na enki ali pa obratno, no kakorkoli, Rupnik bo zafilal, če se mene vpraša, in odpočil za kakšno minuto oba dva igralca, ali pa tudi ne, saj vse eno na koncu koncev. Blažič, Prepelič, mislim, da bo tukaj ujel nek dobro razmerje selektor, kajti oba dva igralca sta v vrhu naših reprezentantov, kar se kvalitete in pa nevarnosti za nasprotnikove obrambe tiče. Na trojki spet mislim, da se nimamo kaj dosti zabat. Edo Murić, mogoče celo Vladko Čančar na trojki, Jakob Čevašek, kakorkoli. Zadnja dva omenjena tudi na štirki lahko Komot odigrata. Kjer še pa imamo na spodnjih položajih, torej Žigo Dimce in pa Majka Tobija, mislim, da je tukaj izbira povsem jasna. Majk Tobij je več kot dokazal, da je odličen igralec, ne na samo na zadnji tekmi proti Hrvaški, ampak čez celotno euroligaško sezono pri Valenciji. Dimec bo pa moral narediti kakšen umazan posel spodaj, narediti kakšen oster faul, odigrati kakšen kvaliteten pick and roll, če bo žoga prišla do njega. Sicer pa mislim, ne mislim, vem, da je selektor dobro razporedil vloge in da, fantje točno vejo, kar morajo storiti. No. Tako da je nič za naše v sredo, od pol četrte ure naprej, sledi v četrtek Poljska v isti uri, v petek dan počitka in pa mislim, da smo čisto vsi prepričani, da soboto naši fantje nadaljujejo z polfinalom, s komkoli pa se bodo srečali, bo znano nekoliko kasneje. Kot smo že večkrat povedali, pa javnost, tako slovenska kot oni sami, pričakujemo, da jih bomo spremljali v nedeljo v velikem finalu, zelo verjetno proti domači reprezentanci Litve. Vse, kar bi bilo drugače, bi bilo seveda presenečenje. Tako, to je to z moje strani. Vsi komentarji kot vedno so dobrodošli spodaj v okvirčku za komentarje. Kaj pričakujete, kaj menite, kaj se lahko zgodi na uvodnih tekmah. Vemo, da si nekih podcenjevanj ne smemo privoščiti, ne bi bilo odgovorno, bilo bi celo škodljivo, nevarno. In ja, optimistično naprej, vzdušje je fantastično, to kažejo vsi posnetki, ki prihajajo z Litve, to nas lahko še kako veseli. Ja, to je to. Nestrpno, čakamo, komaj čakamo. Gremo Slovenija. Srečno.